Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. Frančiškovi redovi v teh letih praznujejo pomembne obletnice. Ob 800-letnici izteka zemeljskega življenja njihovega redovnega ustanovitelja, svetega Frančiška Asiškega. Da bi izvedeli kaj več o teh praznovanjih, o teh obletnicah, smo v studio povabili minoritskega patra Danila Holca. Lepo pozdravljeni, pater Danilo. Za kakšne obletnice pravzaprav gre? Lep pozdrav vsem, ki naj jo spremljajo. Torej gre za obletnice, ki so se zgodile ob sklepu Frančiškovega življenja. Prvo takšno smo praznovali že lansko leto, 29. novembra, ko je pred 800 leti papež Honorij III. Potrdil vodilo svetega Frančiška, vodilo manjših bratov. Potem ob koncu leta smo praznovali Frančiškovo praznovanje Božiča v Greču. Letos nas čaka še ena obletnica, 17. septembra, ko bomo praznovali vtisnjenje ran svetega Frančiška, ko je na gori Laverni prejel stigme, znamenja Kristusovega trpljenja. Potem leta 2025 bo minilo 800 let, odkar je Frančišek napisal, sestavil sončno pesem ali hvalnico stvarstva. Potem pa 2026 pa bo 800 let praznovanje Frančiškovega tranzitusa ali prehoda, kako rečemo, iz tega zemeljskega življenja v večnost, v nebeško življenje, Božje življenje. Gre za neke vrste Frančiškovo veliko noč. Dve obletnici ste torej že praznovali, sledijo še 3. V tej oddaji želim, da se posebej ustaviva pri zadnji, ki smo jo obhajali v povezavi z Božičem. Božič ni sicer glavni krščanski praznik, a je vendar tako ljub vsem kristjanom. Morda prav zaradi postavljanja jaslic. Med drugim je splošno razširjeno mnenje, da je prav sveti Frančišek v Greču blizu Asizija postavil prve jaslice oziroma žive jaslice. Zakaj je pravzaprav šlo takrat? Če nam malo pojasnite ta zgodovinska ozadja tudi. Ko je Frančišek spremljal, bi lahko rekli, življenje takratnega ljudstva, je videl, da je gorečnost za praznovanje, za liturgijo, za bogoslužje nekako v človekovih srcih usihalo. Zato je hotel še posebej ta praznik, Božič, ki je njemu bil izredno ljub, izredno drag, še posebej z temi vaščani praznovati. Eden prvih življenjepiscev, Tomaž Čelanski, je zapisal, kako je še s posebno gorečnostjo Frančišek hotel obhajati ta praznik Božiča, ko se je Božje dete rodilo na svet in še posebej, ko je Bog stopil, bi lahko rekli, se stopil na zemljo in sesal mleko iz človeških prsi. Sedaj tukaj pri Frančišku gre za neke vrste praznovanje Božiča. Osebno vedno najrajši uporabljam ta izraz. Ni naredil prvih jaslic v današnjem pomenu, kot imamo mi to v mislih, tudi ni naredil prvih živih jaslic. Namreč tam ni bilo takšnih figuric, kot jih mi danes postavljamo, jaslice, tudi ni bilo igralcev, ki bi igrali, naprimer naučene kakšne svetopisemske besede, besedila, imeli naprej napisan scenarij, ampak je šlo za to, da bi poživil obhajanje Božiča. Hotel je vse ljudi, ki so tam navzoči pri tej liturgični maši, pri liturgičnem obhajanju, čim bolj vključiti v to dogajanje. Namreč, da bi oživelo človekovo srce, tudi vsi čuti. Frančiškova duhovnost je namreč izredno konkretna. Frančišek si je hotel vse predstavljati, videti, doživeti, v živo imeti to pred očmi. Zato je svojemu prijatelju Giovanniju Veliti
plemiču iz Greča naročil oziroma ga prosil, če mu v bližnjem gozdu, v votlini pripravi vse za obhajanje svete maše, bogoslužja. Naj tam pripravi na skali oltar, potem naj tja prinese jasli, v jasli položi seno in pa potem seveda naj pripeljejo ta večer še samo 2 živi živalci. To sta bila vol in osel. Da bi torej tudi ti 2 živalci bili priča čudežu, ki ga obhajamo, ki se je na to božično noč zgodil. Ali se je tudi sicer v tej votlini obhajalo bogoslužje ali je to bilo prvič? V tej votlini se nikoli ni obhajalo bogoslužje. To je bilo prvič. Namreč tukaj je potrebno omeniti eno zanimivo stvar. Leta 1207 je papež Inocent III. Prepovedal tako imenovane sacre representationis ali svete igre, kajti v 9. in 10. stoletju ali pa na prehodu so se rodile takšne, bi lahko rekli, svete igre, ki so jih uprizarjali, če smem tako reči, v cerkvi, kjer so tudi duhovniki, diakoni prebrali določene svetopisemske besede. Ampak kasneje so začeli vse bolj dodajati še kakšne druge besede, pisati scenarije, tako da je cerkev vse bolj postajala neke vrste gledališče. In šlo je na nek način skoraj za zlorabo, zato je 16 let predtem, ko je Frančišek obhajal to v Greču, Inocent III. Prepovedal takšne svete igre. In zanimivo, Frančišek je bil ravno tega leta, 1223, je bil v Rimu zaradi potrditve vodila in tam je papeža Honorija III. Prosil, če bi lahko obhajal na takšen način. Namreč bogoslužja izven cerkva, izven posvečenih prostorov niso bila dovoljena. In ravno to je še morda še en dokaz, da tukaj ni šlo za neko versko dramo, versko igro, ker mu verjetno potem papež tega ne bi dovolil, ampak je zašlo za obhajanje bogoslužja. In Frančišek je dobil to dovoljenje. Čeprav blizu je menda bil en samostan, blizu so bile tudi cerkve, tudi kakšna drugi bogoslužni prostori, lahko bi tam obhajal, ampak kot sem dejal, je te gledališke rekvizite, če smem tako reči, votlino, bakle, skalo, oltar, tega osla in vola, jasli, uporabil, da bi čim bolj vse navzoče vključil v to liturgično dogajanje. Torej, ni šlo za žive jaslice pri svetem Frančišku Asiškem, ne? Ne, ni šlo za žive jaslice, tam namreč ni bilo ne živih igralcev, ni bilo ne žive Marije, Jožefa, ni bilo Jezuška, ki bi bil postavljen v te jasli. Danes včasih vidimo, kako si človeška domišljija predstavlja ta božič, tudi tako, da na primer, kje prosijo kakšno družino, da pride s svojim otrokom in na zunaj uprizarja ta božič. Tudi ni bilo tam pastirjev, ni bilo ovac, vse to, kar mogoče danes marsikje uporabljajo za to, da bi uprizorili žive jaslice. Šlo je v prvi vrsti in v najbolj čisti obliki za obhajanje bogoslužja. To, kar je Frančišek hotel, je ponazoriti oziroma izpostaviti 3 stvari. Prvič gre za evharistični božič, evharistične jasle. Potem gre tukaj za hotel izpostaviti tudi uboštvo in pa ponižnost. Namreč zato je hotel narediti to povezavo med Betlehemom in Grečom,
In kakor se je Jezus v Betlehemu rodil v štalici, kar predstavljajo tudi te jasli, se pri vsaki sveti maši rojeva Jezus v posvečenem kruhu ali sveti hostiji. Gre torej za to vzporednico jasli in oltar. Jezusovo rojstvo, oziroma ko je ležal v jaslih, in pa torej posvečena hostija, Evharistija. Tako da to je hotel sveti Frančišek obhajati, zato je prav dejal, glejte, vsak dan se rojeva v duhovnikovih rokah. Kakor takrat, ko se je utelesil in se rodi iz Device Marije, tako se tudi danes vedno znova pri vsaki sveti maši rojeva v duhovnikovih rokah. Tako da potem je šlo še tukaj za uboštvo, ki ga ponazarjajo te jasli. Gre za neke vrste prikaz skrajne revščine ali pa težkih okoliščin, ki si jih Bog izbral, da se rodi, da bi prišel med nas. Se pravi, gre res za tisto ljubezen, ki jo ima Bog do nas, da se je spustil v te jasli. In on, ki je ustvaril vesolje, svet, človeka kot krono stvarstva, on pride v te jasli in sebe podari kot največje bogatstvo. To je ta ponižnost Boga. To je, predvsem zdaj govorim o oboštvu. Gre torej, da je Bog tisti največji dar. Človekovo srce je namreč preveliko, da bi ga moglo napolniti kakršnokoli zemeljsko bogatstvo. Izpolni ga lahko le Gospod. In zato Frančišek vidi ravno v tem kruhu tisto bogatstvo. Namreč jasli že same po sebi pomenijo prostor, kjer se živali hranijo. In sedaj Jezus postaja v Evharistiji kruh za nas. In to je bilo za Frančiška takšno veselje, da je dejal celo, da na ta dan, ko je Božič, ni posta. Naj celo zidovi začutijo, naj bodo pomazani z maščobo ali z mesom, naj začutijo to radost. Živalim naj se ta dan da hrane v obilju. Pravi, če bi poznal cesarje, bi jim dejal, naj ta dan odprejo svoje žitnice tudi za živali. Tako da tukaj je hotel videti resnično to bogatstvo, ki ga prinaša Gospod, kljub temu, da prihaja in se sklanja v to oboštvo. Tretja stvar pa je ponižnost. Je ponižnost Boga. Namreč ta vsebina te kontemplacije je zapisana, Frančiškove kontemplacije, zapisano v pismu Filipljanom. On, ki je tako velik, se je izpraznil zato, da bi se približal človeku. Izpraznil se je svoje lastne slave, da bi človeka napolnil z dostojanstvom. Zato je Frančišek tudi kasneje, vemo, v pismo redu zapisal ene čudovite besede, ki jih je zagotovo imel v mislih tudi takrat, ko je v Greču obhajal ta Božič. Namreč pravi, o čudovita visokost, o zvišena ponižnost, o ponižna vzvišenost, da je kralj nebes in zemlje prišel in se stopil na to zemljo. Približno takole. Frančišek vzklika in moli. Zanimivo, da si je sveti Frančišek nekako v središče svojih misli, razmišljanja, kontemplacije in vsega dogajanja pravzaprav postavil prav rojevanje Jezusa, ki bi naj bil pravzaprav za vsakega človeka, za zgodovino človeštva največji dogodek, da se je rodil Božji sin, odrešenik. Ja, namreč pri Frančišku lahko opazimo en prelom v teološki misli. Če se je pred njim bolj poudarjalo
to Božje kraljevanje ali pa nedostopnost ali pa na nek način to stajenje v nebohod, kako Gospod odhaja v nebesa, je s Frančiškom teologija dobila nek drugačen pomen. Ta sestop, da on, ki je velik, največji, absolutni, naš oče, se stopi in se poniža na zemljo. Ne gre torej več za tisti ascensus Dei, dvig, izpostavljanje tega kraljevanja, ampak predvsem to božjo ponižnost, ta spust Boga k človeku. Vemo, da Frančišek ni bil duhovnik, kot ste vi, bil je le duhovnik prve stopnje, torej diakon cerkve. Kako je on v Greču takrat pri tem bogoslužju sodeloval? Frančišek je bil, kot je bilo pravilno rečeno, diakon. On je takrat sodeloval tudi aktivno pri tem bogoslužju. Namreč pri sveti maši je prebral ali pa zapel evangelij in potem tudi nagovoril ljudi. Zanimivo pravi Tomaž Čelanski v svojem življenjepisu, da je, ko je izgovarjal besedo Betlehem, to nekako s takšnim meketajočim glasom izgovarjal, kot jagnje, kot ovca, kot božje jagnje, ki se sklanja k človeku, in si je obliznil ustnice. Na nek način vsi postanemo otroški, tako, v tem dogajanju. Pravo sladkost je ob tem doživel. In potem seveda tudi nagovoril ljudi, gotovo z to gorečnostjo, ker je hotel živo obhajati ta božič. Ta beseda se mi zdi izredno pomembno. Živo, doživeto. In jih je gotovo nagovoril v teh treh stvareh, o katerih sva prej govorila, se pravi o Evharistiji, o uboštvu in o ponižnosti. Na tem bogoslužju naj bi se bilo nekaj izjemnega zgodilo, kar je opazil očividec, ki je bil navzoč. Menda prav Frančiškov prijatelj, ta plemič, ne? Giovanni Velite, to je bil ta plemič, ki mu je pripravil vse za to obhajanje, ki mu je že predtem, predhodno, podaril ta samoten kraj, da se Frančišek že predtem velikokrat tukaj mudil in zatekal k molitvi, kontemplaciji. In ta Giovanni Velite opisuje, da je pri tej sveti maši videl, kako Frančišek v svojih rokah drži Božje dete. Živo Božje dete. Živo Božje dete. Tako bi lahko danes rekli, da je tudi to za nas simbolika, da bi to Božje dete oživelo tudi v nas. Da bi Božič živo res srcem obhajali. Danes je na tem mestu, kjer se je obhajalo to znamenito bogoslužje v Greču, postavljen samostan, tudi kapela z votlino. V votlini pa tudi freska kot spomin na to duhovno obhajanje. Ali morda prikazujejo tudi to videnje? Kmalu zatem, ko se je zgodil ta dogodek v Greču, so tam postavili cerkev, v katero so vključili to votlino in pa kasneje seveda tudi samostan. V tej kapeli je zanimiva freska, kjer prikazuje ravno to povezavo med Betlehemom in Grečom. In na desni strani imamo prizor, kako Marija doji Božje dete. V strani je še tudi zamišljen sveti Jožef. Na levi strani pa vidimo, kako duhovnik obhaja sveto mašo. To je bil po izročilu brat Leon, ki ga Frančišek imenoval ta očica Božja. In pod oltarjem so torej jasli. In v teh jaslih je narisano Božje dete.
kot spomin na to, da ga je Frančišek dejansko videl, da mu je v rokah oživelo. Tako da to je čudovita freska. To, kar nekako nagovarja mene pri tej freski je, se pravi Bog, neskončni, ki je vse ustvaril, ki je tudi ustvaril človeka, se je tako ponižal, da se je dal hraniti človeškim mlekom, človeškimi prsmi. In da on, ki ga človek hrani, postane na drugi strani največja, najbogatejša hrana za človeka. Ali prav zato to votlino tudi imenujejo mlečna votlina ali votlina mleka, nekako tako? Mislim, da ne, da ta votlina se tako imenuje v Betlehemu. Aha. V Betlehemu, v sveti deželi. Ampak zdaj se mi je tukaj ravno zanimiv ta prikaz, a ne? Kako se je naredil Božji sin, torej ubogega. Da se pusti, da ga človek hrani, da bi on postal hrana za njegovo večno življenje. V spomin na to obletnico ste v Minoritski cerkvi svetega Petra in Pavla na Ptuju pripravili posebno božično instalacijo, kjer ste hoteli posebej izpostaviti to obletnico. Ja, na nek način smo se domislili neke zunanje obeležitve tega Frančiškovega obhajanja božiča. Zato smo v središče tega kamnitega baldahina postavili oltar, tako da bi na nek način vedno znova ljudi spominjali na to, da pri vsaki sveti maši, kakor v Greču, se Jezus rojeva na tem oltarju, kruhu, v Euharistiji in postaja hrana za nas. Ob tem smo seveda tudi postavili jasli s senom in pa smo položili Jezusa v te jasli in ob strani tudi vola in osla. Zraven na levi strani pa smo naredili čisto običajne jaslice, ki spominjajo na Betlehem, in vmes smo pa postavili še eno sliko trga v Greču, tako kot eno povezavo Betlehema in Greča. Govorite v množini, pater Danilo Holc, vendarle je to, kolikor vem, bila vaša zamisel, vaša ideja, da ste skupaj z vašimi sobrati potem to realizirali. Res je, da nisem bil pri vsem tem sam. Podal sem eno svojo idejo, zamisel, ki je pravzaprav na začetku bila čisto drugačna, kot je potem vse skupaj na zunaj končno izpadlo. Vesel sem, da je to nastajalo v neki interakciji, v pogovoru. Najprej sem seveda prosil brate za dovoljenje, da bi smel kaj takega narediti. Potem pa si izbral še mnoge sodelavce, ki so že prej postavljali jaslice v naši Minoritski cerkvi, in z njihovo pomočjo nekako poskušal uresničiti to idejo. Tako da pri vsem tem je veliko ljudi sodelovalo in se mi zdi, da je to tudi prav. Da so vsi pri vsem tem soodeleženi. Kako sva prej rekla, kakor je Frančišek hotel, da so soodeleženi pri tem bogoslužju, se mi zdi, da je lepo, če so tudi farani soodeleženi pri tej pripravi tega zunanjega znamenja Jezusovega rojstva. Poleg Jezuščka v jaslih ste na levo in desno postavili vola in osla. Zanimivo, da sveti Frančišek, kot pravite, ni hotel nobenih živih igralcev, vseeno pa je želel imeti ob obhajanju navzoče te dve živali. Verjetno zato, da bi tudi ti dve živalci bili priča čudežu, ki se dogaja na oltarju, ali kako? Zanimivo, vedno sem se spraševal, zakaj je Frančišek hotel imeti tam živega vola in živega osla. In seveda, ko večkrat duhovniki pridigamo, razlagamo kakšen božični dogodek otrokom ali ljudem,
se lotimo kakšnega pedagoškega ali pa katehetskega pristopa in govorimo otrokom, kako sta ti dve živalci nudili toplo zavetje v tistem mrazu, tako smo tudi mi nekako bili naučeni. Povabljeni k temu, da tudi mi nudimo, da sprejmemo Jezusa. Potem večkrat govorimo, kako sta ti dve živalci ponižni in da ste bili prav primerni za Jezusovo družbo. Seveda pa gre še kaj več pri teh dveh živalih. Gre za eno alegorično prispodobo, ki jo najdemo pri cerkvenih očetih v patristični literaturi. Namreč v kanoničnih 4 evangelijih ni nikjer omenjeno, da bi pri rojstvu Jezusa bili navzoči ti dve živali, vol in osel. Čeprav lahko sklepamo, da je verjetno Marija, ki je bila noseča, pripotovala v Betlehem z oslom. Tole omenja psevdo-Matejev evangelij iz, bi lahko rekli, apokrifni evangelij, ki govori, kako je Marija, ko je rodila v votlini Jezusa, tega Jezusa čez 3 dni ponesla v hlev med živali, da bi se nekako izpolnile starozavezne prerokbe. Namreč evangelist Matej vedno opisuje dogodke v luči izpolnitve starozaveznih prerokb. No, tukaj pa gre še za eno stvar, namreč za navedek iz Izajeve knjige, Izaija 1. poglavje, 3. vrstica, ko govori takole: Vol pozna svojega gospodarja in osel jasli svojega lastnika. Ti ljudstvo pa nisi spoznalo. Česa ni spoznalo to izraelsko ljudstvo? Če to razmišljamo v logiki starozavezne misli, potem to, kar so velikokrat opozarjali preroki, da je ljudstvo pozabilo na Boga. Pozabilo, da mu je Bog blizu, koliko čudežev je v zgodovini odrešenja storil in da ga mnogi niso sprejeli. Seveda, potem v novozavezni interpretaciji pa dobi ta vol in zraven seveda osel še en drugačen pomen. Namreč vol je bil čista žival in je na nek način simbol, alegorija, prispodoba za judovsko ljudstvo. Osel pa je bil nečista žival in predstavlja nekako pogansko, malikovalsko ljudstvo. In o tem torej razlaga tudi ta patristična literatura, kot sem omenil. Omenjen je najbolj Origen iz Aleksandrije, potem Ambrož iz Milana, tudi naš Hieronim omenja to simboliko teh dveh živali. Namreč v smislu, da ti dve živali predstavljata dušo dveh ljudstev ali pa dve duši prvotnega krščanstva. Krščanstva iz judovstva, to so tisti Judje, ki so sprejeli Jezusa za odrešenika. Vemo, Judje niso načeloma sprejeli Jezusa kot Boga, kot odrešenika. To smo tudi v evangelijih vidimo večkrat tudi učitelje. Po drugi strani pa imamo tukaj tudi poganska ljudstva, ki so poklicana in povabljena k odrešenju. O tem piše tudi veliko apostol Pavel. Vemo, Pavel si je zelo prizadeval za to, da bi nekako omajal to miselnost, da odrešenik prihaja samo za izvoljeno Božje ljudstvo, izraelsko ljudstvo. Odrešenik prihaja za vse ljudi. Zato sta na nek način ti dve živalci tam
kot neke vrste simbola navzočnosti, da so tudi ti ljudje navzoči pri tem dejanju odrešenja. In po drugi strani povabilo, da bi vsi v tem detetu, v tem otroku, človeškem otroku, prepoznali Boga in odrešenika. Ali je tudi sveti Frančišek že vedel za to simboliko vola in osla? To sem se vedno spraševal, dokler se nisem pogovarjal z enim patrom, ki mi je dejal, da je v Rimu sedaj naš pater Giulio Cesareo napisal eno knjigo, kar obsežnejšo knjigo, kjer razmišlja o tem Frančiškovem obhajanju Božiča v Greču in nekako pravi, da po vsej verjetnosti je vedel. Razlog za to pa je navedel, da so v srednjem veku duhovniki, ki so pridigali in razlagali evangelij in seveda Božji nauk, velikokrat citirali in navajali cerkvene očete, se pravi patristično literaturo. In po vsej verjetnosti je tudi sveti Frančišek za to vedel oziroma za to slišal. Gotovo, lahko bi izbral tudi kakšno drugo žival, ne? Pa izbral vola in osla, ne? Gotovo, pri nas so takšne živali, naprimer ovčke ali pa kaj podobnega, ne? On je pa izbral prav vola in osla. Zanimivi ste, pater Danilo, ko pogledam recimo na ta oltar, ki ste ga pripravili, na te jasli in ta grečo v vaši minoritski cerkvi na Ptuju, ste zanimivo nakazali, da je oltar na skalnatem podstavku v obliki črke tau, ki je tudi Frančiškovo priljubljeno znamenje, ne? To pravzaprav ni bilo navzoče v grečo. Hotel sem dati eno dodano vrednost vsej tej predstavitvi ali instalaciji, kakor jo imenujem. Izredno se mi zdi pomembna ta črka tau, oziroma v Frančiškovem življenju je bila zelo navzoča. Razna pisma je podpisoval s tem znamenjem, tudi na koncu blagoslov bratu Leonu je zaznamoval s to črko tau. In kako je Frančišek prišel do tega znamenja tau? Veliko stvari je možnih. To, kar sem zasledil v nekem slovarju Frančiškove duhovnosti, pravi, da je možno, da se je Frančišek srečal s tem znamenjem v Rimu. Tam so obstajali eni redovniki svetega Antona, ki so imeli tudi bolnišnico, lazaret, kjer so skrbeli za bolnike, za gobavce. Imenovali so jih tudi Antonijanci. In seveda oni so nosili palice, na katerih je bil to znamenje tau. Palica se končala znamenje tau. Potem tudi na svojih oblekah so imeli to znamenje. Tako da Frančiškovo spreobrnenje je povezano z služenjem gobavcem in je čisto možno, da ga je Frančišek vzljubil in da si je to znamenje sprejel za svoje. Po drugi strani pa je zanimivo še eno dejstvo. Namreč ravno tukaj proti koncu Frančiškovega življenja, 1215, se je odvil 4. Lateranski koncil, ki ga je papež Inocenc III. Odprl prav s tem znamenjem tau. Na začetku koncila so prebrali te besede iz Ezekielove knjige, 9. poglavje, in papež, kjer je omenjeno to znamenje, kako naj gre prerok čez mesto, naj vse ljudi na čelo zaznamuje s tem znamenjem, in to je znamenje odrešenja, in morilna šiba bo šla mimo. Tako papež Inocenc III. Tudi zaznamuje čela teh
očetov, koncilskih očetov in jih tudi nagovori, kako je to znamenje, ki je podobno križu, znamenju odrešenja. Po drugi strani pa je to znamenje tudi znamenje spokornosti, pokore. Pravi Frančišek, to so tisti, ki so svoja telesa z strastmi in poželjenjem vred križali, ki so se podali na nek način na pot samozatajevanja, pokore. In vemo, Frančiškovi prvi bratje se imenujejo spokorni bratje. Kasneje, ko napiše tudi vodilo za Frančiškov svetni red, je pravzaprav tudi njim izročeno na nek način to znamenje, kar pomeni, da po naši pokori prihaja odrešenje. Odrešenje po križu. Tako da to je znamenje odrešenja in papež Inocenc je takrat hotel nekako, če smem tako reči, mobilizirati krščansko vojsko, da bi tudi preko pokore bila prenova za tisti čas. In to znamenje sem nekako uporabil tudi pri oltarju in pred tatav položil jasli. V Kristusu, v tem novorojenem odrešeniku, je pravzaprav to znamenje odrešenja za nas kristjane. Vidi se, da se Frančišek res že takrat hotel popolnoma priličiti Kristusu, ne? Ko omenjate njegov habit na začetku, uboge brate, ne? So res nosili raševino, ne? In to zelo ubožno. Ne imenujejo svetega Frančiška zastonj alter Kristus ali drugi Kristus. Izredno se je hotel na nek način poistovetiti s Kristusom. Nerad uporabljam besedo posnemati. Kajti posnemamo lahko nekaj na zunaj. Frančišek pa je pravzaprav Kristusa tako ponotranil, da je postal del njegovega življenja. In Frančišek tudi nekaj pravi, nočem nič drugega vedeti in razmišljati kot Kristusa in to križanega. Zato ga tudi upodabljajo velikokrat z križem v roki. Ali pa z svetopisemsko knjigo. Namreč Frančišek je tudi človek Božje besede. Preko Božje besede spoznava Kristusa. Zato je zelo zanimiva ta freska, ki jo najdemo v spodnji baziliki v Asiziju, znamenita podoba svetega Frančiška. In če boste pozorni, boste videli, kako na tisti strani, kjer Frančišek drži evangelij, na tisti strani je njegovo uho večje. Kar pomeni, da Frančiška brez poslušanja Božje besede ne moremo razumeti in ga ni. Nekaj zelo pomembnega ste nam danes prišli razkrit, pater Danilo, namreč, da v Greču Frančišek ni postavil ne prvih in ne živih jaslic, vendar pa moramo pa priznati, da je vendarle vplival s tem dejanjem na vsa kasnejša postavljanja jaslic, ne do danes. Zagotovo. Sedaj, če to razumemo, postavitev njegovih jaslic v smislu, da je on tam vendarle postavil te jasli, potem lahko rečemo na nek način, da je postavil jaslice, seveda v drugačnem pomenu. Sveti Frančišek pa je gotovo v zgodovini razvoja jaslic imel pomemben delež in pomemben vpliv. Čisto na kratko, če smem predstaviti, ta razvoj jaslic, potem se je treba najprej ozreti čisto na začetke, še v obdobje, ko je bilo krščanstvo na zunaj prepovedano, od leta 33 do 313, ko kristjani živijo tako rekoč v katakombah. In prve upodobitve Jezusovega rojstva najdemo že v domicilnih in priscilnih katakombah, na sarkofagih oziroma na teh ploščah, ki so zakrivale grobove. In tam imamo podobe Jezusa
oziroma Marije, ki drži v rokah Jezusa, potem tudi zraven podobo svetih treh kraljev. Trije kralji se zelo hitro pojavljajo, ali pa modri, bolje rečeno. Namreč navzočnost modrih potrjuje Jezusovo božanstvo. In pa v ozadju se pojavljata tudi vol in osel. Prvo obdobje tega skritega krščanstva je zaznamovano simboli, ki jih kristjani uporabljajo, tudi druge, ne samo te, naprimer jagnje, ribo in tako naprej. No, takoj po Milanskem ediktu, oziroma ko so kristjani lahko na nek način na zunaj in svobodno izpovedali svojo vero, nastane tudi krščanski praznik, slovesni praznik, obhajanje Jezusovega rojstva ali Božič. Takrat mimogrede nastane tudi ta hvalnica slava, ki jo pri sveti maši, slovesnih mašah molimo. Je nastala prav za božično mašo. In potem, takoj po tej svobodi, se uprizarjanje Jezusovega rojstva zelo razmahne. Postane priljubljena tema. Tako v reliefih, v freskah, mozaikih ali drugačnih upodobitvah. Seveda tukaj še ni šlo za figure, ampak samo za neko slikarsko umetnost. In zanimivo, takoj po svetem Frančišku je Nikolaj IV., to je bil papež iz Frančiškovega reda, konec 13. stoletja, tam okrog 1290, nekemu umetniku naroči, da naredi kipe, umetniško delo, izkleše, torej Marijo, Jezusa, Jožefa, tri kralje in tako naprej. Se pravi, tukaj gre že za naročilo nekega umetniškega dela, ki se takrat pojavlja. In te podobe so bile vsaj tam do začetka 16. stoletja na nek način bolj podobe, ki so krasile cerkve. Tudi umetniška dela, slikarska, nastajajo, več ali manj jih najdemo po raznih muzejih evropskih prestolnic, Madrid, Pariz, Praga, poznamo praškega Jezusa, Firence, potem tudi Benetke in tako naprej. Te podobe, ki pravzaprav vedno znova spominjajo na ta dogodek. Tukaj pa se zgodi ena zelo pomembna stvar v razvoju jaslic kot takšnih, z imenom, ki ga morda malo manj poznamo. To je sveti Kajetan iz Tjene. Bil je doma blizu Vicence, študiral pravo, postal pravnik, kasneje se je odločil za duhovniški poklic, šel v Rim in tam študiral teologijo. Postal diakon, tam mislim, da 1516. je postal diakon in potem kmalu zatem je bil posvečen tudi za duhovnika. In zgodilo se je nekaj izredno zanimivega v tej cerkvi, namreč v cerkvi Marije Velike ali Marije Snežne, kamor so mimogrede že v 7. stoletju prinesli relikvije jasli, Jezusovih jasli, in so danes vgrajene v glavni oltar. Namreč kot po posvečenju ni še obhajal nove maše, je šel v kapelo Jezusovega rojstva in na božični dan molil pred podobo Marije, ki drži v rokah Jezusa. In takrat se je zgodil čudež. Marija v njegove roke, tako pripoveduje ta zgodba, položi živo dete. In pravzaprav kar še malo počaka z obhajanjem
nove maše, ki jo ima potem naslednjo leto, kaj ti čuti vse nevreden. In to ga je tako zaznamovalo, da kasneje, ko se vrne v Vincenzo, ustanovi celo en nov duhovniški red. Predvsem se je ukvarjal z bolniki, ustanavljal bolnišnice, tudi za umirajoče, neke vrste hospice, ne samo tam, tudi v Benetkah. No, potem se pa preseli v Neapelj. In sedaj lahko hitro zaslutimo, zakaj večkrat slišimo za neapeljske jaslice. Tudi v Neaplju ustanovi bolnišnice, se posveti temu delu in še nekaj se tam zgodi. Namreč ravno na ta spomin, na ta dogodek, ki se mu je zgodil, začne izredno pospeševati postavljanje teh figuric. In ne samo po cerkvah, po oratorijih, po samostanskih cerkvah, kjer je bila do takrat navada, ampak da bi ljudje tudi na zunaj praznovali ta Božič. In so te figurice dobile tudi zanimivo razne podobe oblačil tistega časa, tistega kraja. Tako da je prav zanimivo, če hočemo resnično reči, kdo je avtor ali pa nekje na nek način začetnik postavljanja jaslic, potem ne moremo mimo tega imena svetega Kajetana iz Tijene. Tukaj pa se zgodi še v tem času, to je bilo nekje na začetku 16. stoletja, 1500 in nekaj, ne moremo pa mimo Tridentijskega koncila, ki se zgodi sredi 16. stoletja. Namreč vemo, nastal je tudi kot odgovor takrat na protestantizem. V cerkveni nauk se vrine veliko različnih idej, naukov, ki seveda niso bile v skladu z katoliško cerkvijo. In takrat na tem Tridentskem koncilu je bil potrjen tudi nov red. To so bili jezuiti. In prav njim je bilo tudi na nek način zaupano, da poleg tega nauka, čistega nauka ali pa nauka cerkve, katoliške cerkve, pospešujejo praznovanje Jezusovega rojstva oziroma postavljanje jaslic na nek način. Zato ni čudno, 16. stoletja nekje smo potem. Zato ni čudno, če v Sloveniji, zanimivo, prvih jaslic, če bi bilo tako rečeno, da je Frančišek postavil prve jaslice in bi jih potem njegovi bratje še naprej postavljali, ne postavijo manjši bratje. Čeprav smo že na Ptuju od leta 1239. Zanimivo, prve jaslice postavijo jezuiti v Ljubljani, pri Svetem Jakobu. Pater Danilo, vi ste ob tej instalaciji, ob tem vašem greču v Minoritski cerkvi na Ptuju postavili tudi logo te obletnice. Morda še par besed na kratko o tem logu. V Rimu so seveda generalni ministri in drugi redovi, ki se hranijo ob duhovnosti svetega Frančiška, ustvarili en skupen logo. Jaz sem hotel ta logo nekako bolj usmeriti v to božično dogajanje, zato sem ga nekoliko priredil. Upam, da ne bom zato kregan, ampak črke in številke ponavadi pišemo z črno ali sivo, zato sem to številko 800 zapisal spodnji del z sivo barvo. In ker je spodnji del številke 8 tudi na nek način dom, sem hotel povedati, da ta zvezda, ki prihaja, ta svetloba, ki prihaja, ta luč, ki prihaja, Jezus, naj pride v sivino teh naših domov, v sivino vsakdanjika. Zgoraj na vrhu te številke sem uporabil modro barvo, kar pomeni nebo. Bog se spušča
na zemljo, to, kar sva prej govorila, je nekje v duhu svetega Frančiška, vmes pa še zeleno barvo kot barvo upanja. Človek ima v življenju vedno upanje. Zelo lepa simbolika. Upanje na odrešitev. Seveda pa zadnji del te zvezde Repatice, tudi v tej ničli, ustvarja še črkotav, o kateri sva prej spregovorila, tako da nekako hotel sem to povzeti in izpostaviti. Za konec naj vas še vprašam, kako bi zaključila, kakšno bi bilo sporočilo obhajanja Božiča za nas danes v luči Frančiškovega obhajanja tedaj? V luči Frančiškovega obhajanja je sporočilo za nas to, da bi ga tudi mi obhajali čim bolj živo, to, kar je hotel Frančišek, da bi bili pri tem bogoslužju, pri tej liturgiji vključeni v to, v polnosti, da ne bi bili v cerkvi samo kot nemi opazovalci, kakor v teatru, kakor v gledališču, kajti Božje dete, ki sorjeva na oltarju v hostiji, vključuje vse nas. To se pravi, namreč teater, gledališče, žive jaslice lahko postavimo vsako leto in je možno to ponoviti, odigrati v soju luči. Vemo pa, da velikokrat ta zunanjost ni tista prava. Soj luči ali pa spektakl velikokrat polni oči in prazni srce. Tudi jaslice, ki jih postavljamo, jih lahko vsako leto postavljamo in ponavljamo ta dogodek. V luči Frančiška pa bi rekel, da naj bi vsi praznovali ta Božič kot enkratni dogodek, ki se samo enkrat pri tistem bogoslužju zgodi. To se pravi, da bi oživelo naše srce, da ne ponavljamo nečesa, da torej ne uprizarjamo drame, ampak se zavedamo dramatičnosti tega Božjega sestopa in prihoda Boga na zemljo. In da bi se temu Jezusu, ki je v Evharistiji, živo približali in ga prijeli, ko naše srce postane najlepša monštranca na svetu. Se pravi, da bi se temu otroku v Evharistiji približali z ubogim in ponižnim srcem. Najlepša hvala, pater Danilo Holc. Ob koncu vendarle naj še spomniva naše gledalke in gledalce širom Slovenije, da je duh svetega Frančiška iz tistega časa, ko ste omenili, da je bil pri takratnem papežu, da je marsikaj znal izprositi, tudi danes še naprej tako močno navzoč, da ste bratje, Frančiškovi bratje, pri sedanjem papežu izprosili poseben privilegij, ne? Res je. Papež Frančišek je ob tej priložnosti od 8. decembra, praznika brezmadežne, vse do svečnice Gospodovega darovanja 2. februarja, ko praznujemo to, razglasil ta čas kot čas za možnost prijema popolnega odpustka. Seveda pod običajnimi pogoji. Sveta spoved, obhajilo, dobro delo in pa obisk, molitev po namenu svetega očeta in pa obisk jaslic v eni od cerkva manjših bratov, ki jih seveda po tradiciji, tudi slovenski tradiciji, marsikje puščamo še vse tja do svečnice. To je izjemen dar, izjemen privilegij, drage gledalke in gledalci. Izkoristite to možnost za svojo dušo ali za dušo koga od vaših pokojnih, kaj ne, pater Danilo? Tako. Vam pa res iskrene čestitke za to instalacijo, ki ste jo postavili in zamislili najprej v Minoritski cerkvi svetega Petra in Pavla na Ptuju. Postavljena še bo na ogled
sedaj verjetno do svečnice, ne? Da. Tako, sicer pa mi smo jo že v tej oddaji pokazali našim gledalcem prek fotografij, ki ste jih naredili, pripravili. Res hvala vam za obisk v našem studiu in za vsa ta globoka sporočila in pojasnila. Najlepša hvala za povabilo, da sem smel to predstaviti vsem, ki pa naju spremljajo, pa mir in dobro. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost.